Pozdravljeni učenci. V tej šolski uri bomo spoznali še eno izmed svetovnih verstev in to je judovstvo. To je religija judovskega ljudstva, hkrati je pa to tudi njegova zgodovina, kultura in pa način življenja. To je prva religija, ki je priznavala enega boga. Nastala je pred več kot 4000 leti na Srednjem vzhodu. V tistem času so ljudje častili veliko različnih bogov. Mož, ki mu je bilo ime Abraham, pa je verjel, da obstaja le en bog. Govoril je z njim in sklenil nekakšno zavezo ali dogovor. In tako je postal tudi oče judovstva. On sam in pa njegova družina se je pač zaobljubila, da bo častila samo enega boga. In bog je na to Abrahamove potomce iz Mezopotamije vodil novo deželo Kan, kar nam prikazuje tudi karta. Tukaj na tej strani, kjer so se razrasli v velik narod. Druga pomembna osebnost v zgodovini judovskega verovanja pa je bil Mojzes. Dala bom stran naprej, kjer si prebereš nekaj dejstev o Mojzesu. Mojzes je bil tisti, ki je Abrahamove potomce rešil iz egiptovske sužnosti in v spomin na to rešitev ljudje danes praznujejo Pasho. To je njihova velika noč. Mojzes je na gori Sinaj od Boga sprejel 10 božjih zapovedih, klesanih na 2 kamniti plošči. Nosili so jih v skrinji zaveze. In vsi pripadniki tega judovskega ljudstva so sprejeli 10 zapovedi v znamenje zaveze z Bogom. No, pomemben v sami zgodovini judovstva pa je tudi kralj David, ki je ustanovil kraljestvo in za prestolnico izbral Jeruzalem. Njegov sin Salomon pa je v želji, da bo zavaroval skrinjo zaveze, dal zgraditi tempelj. Ta je postal središče verskega življenja Izraela. Tempelj pa so ob zavzetju porušili Babilonci, vendar ga je potem ponovno dal zgraditi Herodot Veliki. Vendar tudi ta drugi tempelj je bil potem porušen strani Rimljanov. Ko so Babilonci zasužnili Jude, so se leti začeli seliti po svetu. Večkrat skozi zgodovino so bili tudi preganjani. Največje preganjanje je bilo v času druge svetovne vojne, v holokaustu, ko je umrlo več kot 6 milijonov Judov. Po končani drugi svetovni vojni leta 48. pa so dobili svojo državo, Izrael, ki leži na območju Palestine. Na tem območju prihaja tudi do številnih sporov med judovskimi in pa muslimanskimi prebivalci, ki si prav tako želijo imeti lastno državo. No in Jeruzalem je središče, kjer se srečajo 3 svetovne vere, krščanstvo, judovstvo in pa islam.
Verska simbola v judovstvu sta Davidova zvezda in pa menora. Davidova zvezda je šesterokraka zvezda, ki kaže v bistvu smeri neba ter zgoraj in spodaj. Medtem ko pa je menora sedmeroramni svečnik, sedem je število, v bistvu sveto število in pomeni nekakšno popolnost in dovršenost Boga samega. Po drugi razlagi naj bi ta sedmeroramni svečnik ponazarjal sedem dni stvarjenja. Te svečnike imajo Judje v svojih sinagogah, kjer se zbirajo ob bogoslužju. No, gremo naprej na naslednji. Tukaj pa je prikazana sveta knjiga judovstva, to je Tenak, oziroma stara zaveza, ki je sestavljena iz dveh delov, in sicer prvi del se imenuje Tora ali postava, v katerem so opisani nauki, ki jih je Bog dal Mojzesu na gori Sinaj, in pa drugi del, Talmud, kjer so napisana navodila za vsakodnevno življenje pripadnikov judovske vere. Vsa besedila so v hebrejščini, besede so napisane na roko, od desne proti levi. Sinagoga je kraj, kjer se družijo in častijo Boga. Obiščejo jo vsak petek zvečer in pa soboto zjutraj. Moški si kot znak spoštovanja do Boga pokrijejo glave. No, to čepico, ki pokriva glavo, pa jo imenujejo jarmelka. Rabin je tisti, ki vodi obred, za njim je posebna omarica, imenovana skrinja zaveze, v njej je spravljena tora. Zavitki tore so pogosto pokriti žametom, okrašeni srebrom in nad skrinjo zmeraj gori svetilka, tako imenovana večna luč. Našteli smo tudi nekaj pomembnih praznikov in pa dnevov. Za Jude je pomemben dan sobota, to je dan počitka, dan, ko je Bog počival, ker je prej ustvarjal svet, to je šabat. Pomembna je tudi Roš Hašana, to je judovsko novo leto, Jom Kipur, to je praznik, ko se Judje kesajo za greh, ker so se oddaljili od Boga. Ta dan je dan odpuščanja in pa sprave, ter pa Pasha, tudi judovska velika noč, kot spomin, ko je Mojzes osvobodil Izraelce iz egiptovskega suženstva. No, v življenju vsakega Juda oziroma Judinje je pomemben prehod v odraslost. Ob tem ta prehod zaznamuje tudi poseben obred. Pri fantih se to imenuje bar micva, pri dekletih bat micva. Dečki opravijo ta prehod v odraslost pri 13 letih, medtem ko deklice že pri 12. To je obred, kjer pomeni, da se more sedaj fant oziroma dekle obnašati odraslo in pa spoštovati predpise judovske vere. Sveta kraja sta je mesto Jeruzalem in pa Mojzesova gora. Kot zanimivost smo omenili tudi mezuza, to je, kadar stopijo skozi vrata v judovsko pač hišo, vselej odrasli Judje stegnejo roko in se dotaknijo te mezuze. To je škatlica, ki je pritrjena na podboj vrat. V njej je tak zvitek z besedami posebne molitve in z odlomki tore.
Nekateri odrasli mezuzo poljubijo, otroci pa se jo dotaknejo s prsti in poljubijo potem prste. No, za Juda sta najpomembnejša kraja dom in pa sinagoga. Danes bo tvoja naloga, da samostojno opraviš zapis predelane učne snovi, in sicer v obliki miselnega vzorca. Ponudila sem ti malo pomoči, pripravljen je miselni vzorec, ki ga ti s pomočjo razlage dopolniš. Ta pravokotnika imata že zapis, in sicer je to Mojzes, 10 božjih zapovedi, in sinagoga rabin, ostalo dopolniš sam. No, izziv številka 1 pa te sprašuje. To je, da se spomnimo, izziv reši tisti, ki želi vedeti nekaj več oziroma je pripravljen pridobiti kakršnokoli novo znanje o sami judovski veri. Hanuka je pomemben judovski praznik. Ogledaš si posnetek, sama povezava do posnetka je poleg gradiva in po končanem ogledu narediš kratek povzetek, zakaj je v judovski veri Hanuka tako pomemben praznik in kakšen pomen ima tukaj pri tem prazniku svečnik menora. Izziv številka 2. Ta te pa sprašuje. Pred seboj imaš fotografijo, na kateri je zid žalovanja v Jeruzalemu, in s pomočjo spleta boš ugotovil, zakaj je ta zid za Jude tako pomemben. Uspešno smo prispeli do cilja oziroma zaključili pot spoznavanja judovske vere. Naša ura se tukaj zaključi. Želim ti veliko dobre volje in pa uspeha pri nadaljnjem šolskem delu in lep pozdrav!